Gospe in gospodje, v dvorano prihajajo predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, akademik profesor dr. Janez Juhan, predsednik Društva Združeni obliki sprave, današnji slavnostni govornik gospod Franci Feltrin in gospod Mihael Klep. Spoštovani gospe in gospodje, dobrodošli v predsedniški palači na sprejemu ob 30. obletnici posaditve lipe sprave na ljubljanskih Žalah. Današnja obeležitev sodi v okvir prizadevanj predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja za ohranitev zgodovinskega spomina na pomembne korake, ki so bili narejeni na poti demokratizacije in osamosvajanja v času slovenske pomladi. Lipa sprave je bila posajena 11. maja leta 1989 na ljubljanskih Žalah v zemlji, prinešeni iz Kočevskega roga, Teharij in Podotika, treh slovenskih krajev, ki so jih zaznamovale vojne in povojne grozote. Leto kasneje, 15. junija 1990, so ob njej člani društva Združeni obliki sprave predstavili deklaracijo o narodni spravi. Poslej nas lipa sprave, kot pomemben narodni simbol strpnosti in eno izmed simbolnih mest spravnega procesa, pietetno nagovarja k pomiritvi in spravi, ter nas opominja na tragične dogodke iz zgodovine slovenskega naroda. Uvodoma k besedi vabim gospoda Francija Feltrina, današnjega slavnostnega govornika in člana glavnega odbora Društva Združeni obliki sprave, nekdanjega podpredsednika kluba Demos in predsednika Slovenske konference Svetovnega slovenskega kongresa. Izvolite. Spoštovani gospod predsednik Borut Pahor, dovolite, da se vam v imenu Društva Združenja obliki sprave iskreno zahvalim za slovesen sprejem in vaše spoštovanje do našega društva. Prav tako pozdravljam predsednika Združenja gospoda dr. Janeza Juhanta, članice in člane glavnega odbora ter vse člane Združenja in ostale goste. Lep pozdrav slavnostnim gostom. Spoštovane, spoštovani. Pred 30 leti, v času, ko so se v vzhodni Evropi podirale železne zavese, so odvetnik Stanislav Klep, Vitomir Gros, Daniel Malenšek in dr. Janez Juhant ter še nekateri somišljeniki na ljubljanskih Žalah posadili prvo in drugo lipo sprave. Zakaj drugo? Zato, ker je bila neznanim nasprotnikom sprave v napoto. Prvo so izruvali in drugo poškodovali. Le vztrajnosti pokojnemu Stanislavu Klepu in njegovim somišljenikom gre zahvala, da slednja s svojo košato krošnjo vsako pomlad zacveti in spodbuja k narodni enotnosti. Tako v sožitju vseh slovenskih lip širom naše domovine širi von po spravi, dejavnosti, priznanju krivde in narodnemu odpuščanju za medvojne, povojne, izvensodne poboje na slovenski zemlji. V 90. letih prejšnjega stoletja je bil lipov list simbol slovenstva. V zadnjih 30. letih pa lahko rečemo, da je naša lipa postala simbol sprave in odpuščanja. S tem smo pobudniki dosegli svoj namen. Lipa sprave je raste na ljubljanskih Žalah. Ob njej sta razpero in spominsko obeležje z napisom,
ki vabi vsakega med nami, da za hip postojimo in se v tišini poklonimo spominu rajnim. Člani združenja se ob lipi sprave zberemo dvakrat v letu in s kratkim programom ter vojaškimi častmi ob prisotnosti predsednika države poklonimo vsem žrtvam okupacijskih sil in sil političnega režima po koncu druge svetovne vojne 20. stoletja, ki so se zgodila na slovenskih tleh. Njen pobudnik, Stanislav Klep, je v imenu združenja ob lipi sprave napisal tudi prvi osnutek deklaracije o narodni spravi, ki jo je s ponosom odnesel politikom v državni zbor. Ti pa so jo zavrnili. Vidno razočaran nad tedanjimi politiki je sklical tiskovno konferenco, na kateri je kot mlad partizan pred maloštevilnimi predstavniki medijev z iskro v očeh pojasneval idejo o deklarativnem sprejemu listine in obžaloval njeno zavrnitev. Žal so tudi mediji, tako kot politiki, o vsem tem molčali. Vemo, da se sprava ne zgodi zgolj na deklarativni ravni, pač pa z obžalovanjem tistega, ki je krivico povzročil, oziroma njegovih naslednikov in z odpuščanjem prizadetega. Je pa nemogoče pričakovati odpuščanje tistih, katerih posmrtni ostanki že 8 desetletij ležijo po rudniških rovih, grapah, breznah, kot tudi tistih, ki so jih tja nečloveško odvrli. To dejanje lahko storimo mi, danes živi in zato sposobni politiki. Da ne prepustimo, da bi tak krvavi madež naše zgodovine prelagali na prihodnje generacije. To je naša dolžnost zdaj in tukaj. Dolžnost politike in njene vlade je, da zagotovi ustrezna sredstva za pokop in mir vseh žrtev. Kljub vsem pomislekom moramo se zavedati, da so bili to naši svojci, naši bližnji, daljni sorodniki in ne nazadnje domoljubi. Po krvi in narodnosti, ne glede na njihovo takratno, politično ali versko pripadnost. Iz vseh 600 znanih grobišč, iz grab, brezen in jaškov na slovenski zemlji je potrebno pobrati njihove posmrtne ostanke in jih prenesti ter položiti v posvečen prostor, na katerem bomo lahko njihovi svojci in vsi državljani v njihov spomin in opomin ter v znak žalovanja prižigali sveče ter polagali cvetje. To bi bilo največje spravno dejanje, ki smo ga dolžni storiti v spomin in opomin vsem našim, današnjim in prihodnim rodovom na slovenskih tleh. Žal danes tega še po 8 desetletjih ne razumejo ali nočejo razumeti in zahtevajo odpuščanje tistih, ki so jim bila usta na silo zasuta, ko so bili vrženi v neblagoslovljeno slovensko zemljo. Spravno dejanje se lahko zgodi le med živimi, tako da zgodovino krvave preteklosti položimo Bogu na oltar, kajti le njegova sodba je sodba pravičnega. V društvu Združeni ob lipi sprave se zato pod vodstvom predsednika dr. Janeza Juhanta, ki je prevzel vodenje po pokojnem Stanislavu Klepu, ves čas zauzemamo tudi zato, da bi lipa sprave postala postulat, simbol tudi slovenske politike. In da bi državni zbor z aklamacijo sprejel besedilo deklaracije o narodni spravi. Saj bi le tako med Slovenci zavladal občutek, da je prišel konec obujanja spominov iz najbolj bolečih časov slovenskega naroda. Posebno še med strankami, iz katerih izhajajo izvoljeni predstavniki ljudstva, ki predstavljajo zakonodajno telo naše države in so v imenu ljudstva nadzorni organi izvršilne veje oblasti. Po našem prepričanju bi tako dejanje naredilo tudi konec političnemu preigravanju, kdo je domoljub, fašist in kdo nacist. Zavedati se moramo, da sosednje države rišejo zemljevide in z njimi stegujejo prste po slovenskem ozemlju zgolj zato, ker vedo, da je sedanja slovenska politika razbita in pod njenim vodstvom razpada temelj politične modrosti, ki bi moral temeljiti na odpuščanju in sodelovanju z vsemi političnimi akterji v parlamentu ter na nazadnje tudi s sosednjimi državami. Ponavljanje predsednika vlade, ki je v vsaki priložnosti razbija možnost političnega sodelovanja z opozicijskimi strankami, je nedopustno in še manj politično modro. Iz ust tako visokega predstavnika države je tako početje celo nedržavniško.
Sodelovanje z opozicijo pri velikih projektih nujno in če hočemo ali ne, je to tudi začetek spravnega dejanja. Ljudstvo gleda, posluša in opazuje delovanje politike in njenih političnih strankarskih predstavnikov. Sprava se ne doseže z ultimatom, pač pa s sodelovanjem in spoštovanjem tudi s predlogi opozicije in njenih strokovnih mnenj. Državni projekti niso v lasti strank, je pa njihova uresničitev odvisna od njihove politične volje, znanja in državniške modrosti in ne nazadnje njihove poštenosti ter korupcije brez belih ovratnikov. Predsednik vsakokratne vlade in njegovi ministri ob imenovanju presegajo in se podpišejo, da bodo delovali v korist vseh državljank in državljanov. In to presega vsako delitev na naše in vaše. Politiki sosednjih držav vedo, da je sedanja slovenska politika razdrobljena na male stranke različnih političnih usmeritev, ki sestavljajo vladno koalicijo. Zato nas dražijo, v navednicah, za zemljevidi iz daljne preteklosti in nas spominjajo, kje vse je italijanski šoren tlačil slovensko zemljo in se naslajajo ob razburjanju vrhov slovenske politike ter naslajajo tudi ob njihovi naivnosti. Tudi mi smo risali zemljevide po istrskem ozemlju, pa nismo uspeli. Hrvaška politika je svojo diplomacijo na mesto razburjanja spremenila v tiho diplomatsko dejavnost in zmagala. Slovenska politika bo močna, toliko kot bo močan njen najšibkejši člen. Opozicije nobena vlada ne bi smela onemogočiti pri političnem delovanju in je celo označiti za fašistično stranko, ko na mesto vladne koalicije brani pravice državljank in državljanov pred nelegalnimi tujci, ki nelegalno vdirajo v naš ozemeljski prostor. V državno-političnem delovanju je tako kot z odpravljanjem telesne bolezni. Najbolj uspešni smo, če združimo vse sile in delujemo celovito, ter se lahko upiramo s pritiskom od znotraj in zunaj. Zato tudi sprava ni enkratno dejanje. Ko bi narod deklaracijo o spravi pozabil, vsa zla dejanja. Spravljamo in odpuščamo drug drugemu, ko smo storili krivico ali zlo. Zato je naša dolžnost, da našo napako prizna tisti, ki je krivico storil in poda roko spravi. Če pa tistemu, ki sem storil krivico, rečem zgolj to, da mi je žal in še naprej ponavljam, da sem ga premalo prizadel, je to hinavščina in nesprava. Sprava naroda mora biti najprej na deklarativni ravni, ki ni dejanje trenutka ali število zapisanih besed, pač pa je dejanje, ki seže v globino sprte družbe. Potem lahko končno njeno krvavo preteklost zares pustimo zgodovinarjem in zgodovinskemu spominu naše preteklosti. Se pa dogaja celo to, da tudi nekateri vodilni politiki v svojih javnih prostorih in nastopih še vedno nečastno govorijo o grobiščih, v katerih ležijo izvensodno pomorjeni po vojni in zločinih ali celo govorijo, da je bilo premalo pobitih. Ali da je še veliko prazen breznih, kamor bi jih lahko še odmetali. Zaradi takih izjav se pot do sprave le še poglablja v novo delitev, kar dolgoročno lahko vodi v razpad. Že tako krhke enotnosti narode in države. Proti takim pojavom delujemo v društvu Združenja obliki sprave in delo opravljamo pro bono. Zato se bomo ne glede na vse povedane težave zavzemali, da lipa sprave postane naš nacionalni simbol narodne sprave in temelj naše samostojne države. In ne nazadnje, v tem trenutku, ki je lahko zgodovinski, je prav, da se spomnimo velikega Prešerna, ki je v četrti kitici Zdravljice povabil, edinost, sreča, sprava, k nam nazaj naj se vrnejo. Ko se bo to zgodilo, bodo živele tudi Cankarjeve prerokbe. Tod bodo živeli srečni ljudje. Hvala. Hvala, gospod Feltrin. Ob tej priložnosti nas bo nagovoril tudi akademik, profesor dr. Janez Juhant, predsednik društva Združeni obliki sprave. Izvolite. Spoštovani gospod predsednik republike, gospod Borut Pahor, spoštovani častni gosti, spoštovani gospod nadškof, spoštovane in spoštovani,
Zahvaljujem se vam, gospod predsednik, za ta slovesni trenutek, s katerim vendarle naše tiho delo in veliko krat morda, kakor je že večkrat poudaril moj predhodnik, predsednik gospod Stanislav Klep, dobi vendarle javno težo. Vemo pa, da vse zadeve, ki so težke v človeškem življenju, zahtevajo trdo delo in globoko premišljevanje. In v Lipi sprave se zavedamo tega in zato ustrajamo. In smo veseli vsake podpore, tudi podpore oblasti, takšne ali drugačne, ki smo jo deležni predvsem tudi z vaše strani, pa tudi vseh ostalih strani Slovenske katoliške cerkve in vseh, dragi sodelavke in sodelavci, in tudi tisti, ki z nami čutite in delite težo dneva. Vesel sem, da smo vztrajali 30 let in upam in želim, da bi vsi, ki smo tukaj, pa tudi širši del našega slovenskega naroda, razumel, da gremo tudi mi skozi to zahtevno pot k tistemu, kar je namen samostojne države, to je demokraciji, pravni državi in upoštevanju vseh, še posebej najšibkejših v naši družbi in seveda tudi tistih, ki so tako ali drugače bili zamolčani in so jim bila usta zasuta. Iskrena hvala. Dovolite, spoštovani gospod predsednik, da vam ob tej priliki izročim križev pot Slovenska kalvarija, ki je nekako premišljevanje in molitev ob trpljenju vseh ljudi, vseh res, ki so šli skozi ta težki čas in naj nas navdihuje, naj nas dviga in verni bomo tudi naprej v tem duhu molili, da bi bili vsi eno in da bi tako tudi naš narod bolje in z večjim upanjem zarul prihodnost. Hvala lepa. Hvala, akademik. Stanislav Klep, oče ideje o Lipi sprave in doktorica Spomenka Hribar sta novembra 1989 zapisala, naj bo usajena in rastoča Lipa simbol strpnosti in hkrati simbol volje in hotenja, da bi se tragedija, ki se je zgodila, ne ponovila nikdar. V zapisu sta se ozrla v november 1988, ko jo je na pietetni slovesnosti, blizu mesta, kjer danes raste Lipa sprave, zazvenela pesem Miroslava Vilharja, Lipa zelenela je. Znamenito ponarodelo pesem, ki je bila morda nekakšen navdih za spominsko obeležje, bo na današnji slovesnosti zapel gospod Marko Fink, priznani slovenski bas-baritonist in dobitnik nagrade Prešernovega sklada 1999. Я усен да сам рад.
Hvala, gospod Fink. K nagovoru vljudno vabim predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja. Spoštovani gospod predsednik društva, visoki gostje, gospe in gospode. Čutim tak močan občutek pomirjenosti, da sem kot predsednik republike sklenil pripraviti na predvečer 30. obletnice posaditve Lipe sprave sprejem za društvo Združeni ob Lipi sprave. Ne gre za to, ali se strinjam prav z vsakim od načel in ciljev društva, gre za to, da mu kot predsednik republike priznavam družbeni pomen in ga smatram za pomemben in hvalevreden dejavnik v oblikovanju kolektivne narodne zavesti o polpretekli zgodovini in snovanju naše skupne prihodnosti. Sprejmite zato, predsednik, članice in člani društva, izraze hvaležnosti za vaše delo in poslanstvo. Bistvo tega poslanstva je sprava. Bistvo sprave pa je sožitje. V sožitju, ki upošteva in spoštuje vse mogoče razlike med nami, je potreben in mogoč dialog, sprejemanje odločitev za skupno dobro in gradnja močne, vključujoče, povezane družbe in države. Ob današnji priložnosti bi se želel posebej častivredno spomniti iskrenih prizadevanj pokojnega Stanislava Klepa. Njegov sin je danes z nami. Upam, da sedaj od nekje tiho opazuje pomembne stvarne in simbolne spremembe, ki so jim njegova iskrena spravna prizadevanja trudoma utirala pot in da pri tem čuti neko globoko notranje zadoščenje. Dame in gospodje, ni mogoče reči, da glede tega ni bilo nič opravljenega, kot ni mogoče reči, da je bilo glede tega opravljeno vse. Sprava postaja naš način življenja in nas vedno znova postavlja pred legitimne osebne in kolektivne dvome in preizkušnje. Toda v neki kolektivni duhovni, intelektualni in politični povezanosti smo sposobni odkriti primerne navdihe za krepitev naše skupne demokratične prihodnosti. Kot ste dejali vi, gospod predsednik, krepitev demokracije in demokratične politične kulture tudi je štejem za enega osnovnih vzvodov razvoja slovenstva in samostojne slovenske države. Spravna prizadevanja, iskanje resnice in sposobnost odpuščanja so nam pri tem v največjo vrednostno in moralno oporo. Hvala. Najlepša hvala, spoštovani gospod predsednik. Slavnostno obeležitev bo sklenil gospod Fink, ki je slovensko pesem ponesel na številne odre doma in na tujem. Prisluhnimo pesmi Slovenec sem Gustava Ipavca.